počasi, počasi. Ste se udarili v glavo, veste, kdo ste, kje ste? Vem, kdo sem, kje sem, vse v redu. Srečala sem enega, ki mi je zelo všeč. Ne moram verjeti, končno, kdo pa je? Ne boš verjela. Prepoved približevanja te hiše vaše. Sam nekaj bi ti rad povedal. Naslednji teden bova ločena, vse si se že zmenil z mojim odvetnikom. Vašemu očetu sem zrihtel ugodno prodajo podjetja. Kaj? Prodali bomo naše vinograde. Živjeli ne. Ako si drzneš, prid sem. Rad bi ti pomagal. Dvojno vsota ti dam. Odidi! ST Holding te bo ogoljufal. Odidi! A so Rozmanovi povezani z mamino smrtjo, ali zato ne maraš? Ta človek nam je ponudil dvojno vsoto. On je Rozman. Pa kaj, če je Rozman dna? Tihan! Oči, to so zelo močne tablete za srce. Raj umrem, ko da se vrnem k tebi. In obogat me moraš. Ti si psihopat! Zaradi tebe! Dovolj! Ti greš domov! A je običajno, da se dotikate neznanih žensk, ne da bi se mi prej vsaj predstavil? Prostite, promata. Martina Rozman. Ne, pust me. Poznate Staneta Rozmana? Ja, poznam. Če ste vi njegov sin, jaz zame ne bi smela spregovoriti niti besede več. Kako še čez 20 minut, pa kaj vam ni jasno? Imate samo enega rešilca, ali kaj? Pa ste rekli, da ste zdravnik. Rabimo vašo pomoč. Če v parih minutah ne dobimo zdravil, bo umrla. Ne diha. Halo? Lara je nekala dihaš. Halo, ej, tukaj je morate začeti užulat. Ja, lej, ti pet na desno stran k prsnem košu in se sklon. Gospod ne gre na levo in ne se skloni k njeni glavi. Ja. Pa telefon daj na zvočnik, poslušta me. Gospod naj dvakrat vdihne. Ja. Ok, ti mu štej. 1, 2 in pol, ti 30krat pritisneš na prsni koš. Ok, v redu. Ok, začnem jaz. 30krat, ja. Ok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Dej. Osemnaest, devetnaest, trideset, dej ti. Te ne smeš umeti, no razumeš? Kaj išče va? Adrenalin. Tako malo prozorno ampulo. Aj tu, aj tu. Ne. Ej, me smeta od nekak, kot nobenim pogojem. Me smeta od nekak, kot nobenim pogojem. 30 krat, 32 krat, 30 krat. Ma, greva zdaj. 23, 24, 25, 26. Ok, roko. Klepim, stisem. Sedaj bo v redu, ne? Deli. To bo pomagal, ne? Čas. Pa ki uspel nam je. Te jaz rad nemči. Oh, hvala. Ok, rešilce prišel, v bolnico mora.
birač. Ničen sem. Jaz pa proslavljam. A ja? Proslavljaš, kaj pa? Stanovanje. Dona sem si ga zbrala. Fotru, že ves čas govorim, da bi morali prijeti na vojne zamaške, pa nač od tega. In jutr se selam. Kam se ti pa tako mudi? Hm? Se mogoče najdeš še kaj boljšega? Ne, meni je všeč prav tisto stanovanje. Tam hočem biti. Ines, glej, jaz nimam denarja, jaz si tega ne morem privoščiti. Sej, ravno to sem hotela slišati. Pač foter je 20 let slabo vodil podjetje, zdaj ga prodaja za nek drubiš in jaz od tega ne bom čist nič imel. Pač grozen ga očeta imaš, ljubček moj. Hvala. No, Simon, na najin razhod. Kaj? Odlično vino. To je sorta, ki jo je Nina vzgojila, ne? Jaz res ne vem, zakaj tep ne uspe kaj tazga. A ti mene zafrkavaš? A se ti zdi, da se jaz kdaj zafrkavam? Le, Simon, lepo sva se zmenila. Ali boš poskrbel zame, ali bom pa začela skrbeti sama zase. A kaj pa vse te torbice, pa te bedarije, ki ti jih kupujem? To pa ni nač, ali kaj? Daj, no. Edin, kar znaš, je, da se smiloš sam vseb. Tazga človeka, jaz obseb niti nočem, niti ne maram. Ines. Pa ti mene podiš? Končno si nekaj dojel. Kdaj pride, mami? Kmalo bo tukaj. Dobar večer želim. Kako se počuti ta naš dragoceni pacijent? Kako si miška? Se dobro počutite pri nas, gospodična Lara? Mami, mi manjko. Ste že na poti. Jaz sem slišala, da ste življenje rešili. Ja, cela bolnica govori o tem. Ja. Taki pač smo, ne? Krasni in čudoviti. A naj jo bo kdo predstavil? Jaz sem Dora Petrič. Ja, valjda, da vaj jaz predstavljam. To je Martin Rozman. Ti si... Vaš bratranc, ja. Me veseli. Fotra bi kap, če bi vedel, s kom se družimo, eh? Ja. Ne, res, Fotra ima histerično intoleranco na prijimek Rozman. Ti veš, da do zdaj mi sploh ni kapnilo, da smo v sorodu. No, vidiš, to imaš najbrž pomene, da si tako sposoben. Vedno sem se te želela spoznati. A, jaz tudi. Oba, pravzaprav, no. Ja, ampak sem si te pa čist drugač predstavljala. A ja? Kako pa? Ja, višjega pa bolj blond, z večjimi brki. Ja, veš, da sem si pod nekde želel sestrično, ki bi imela tako malo... Kaj? Malo odštekano frizuro, ne? Lepa. Evo, sem pa tako lačen, da bi tole Laro zdajle sposlo vrepe jedu. Dej, a imaš kaj za jesti? Ha? Pa dej, Jure, no. Pa dober, no, to uživljanje človeka v trud. Ja, imam dva sendiča, ampak samo polovico enega ti prepustim, prav? Še pridem, prav? Pa pa. Ajde. Prijem. Čau. Lako. Ti še mi pomagal, ne? Vsi smo ti pomagali. Skupaj smo te rešili. Boljš. Ljubica moja zlata, viš, kako si me prestrašila. Larči. To je Martin. On nam je pomagal. Veseli. Dobar večer. Rozman, zgledaš točno tako kot tvoj oče pri 30 leti. Ampak... Lara živi zaradi njega. Za kar smo mu seveda hvališni. Iz srca hvala.
Ne vem, kaj bi, če bi se Larek izkutil. Bil sem samo v pravem času na pravem mestu. V bistvu me je Nina prišla iskat, tako da... Me pa zelo veseli, da sem vas poznal, gospod Dolinar, čeprav v takšnih okoliščinah. Oče pogosto govori o vas. Tvoj oče naj name rajš pozab. Hiter se pozdrav, prav? Da se boš lahko spet igrala. Ampak mogoče ne glih po stopnicah, ha? Hvala. Veš, če bi se mi kaj zgodil, bi moj kože ostal sam. Kaj pa jaz? Na svidanje. Hvala lepa, na svidanje. Prosim, počakaj. Ne, moš mu oprostiti. Nekaj zvezi s tvojim očetom je kakaj teži, zato se tako obnaša. Pa ti veš kaj? Ne. Srečno. Mogoče se še kdaj srečava. Ne morete peljem, Nina. Ja. Eva bo tukaj ostala z Laro čez noč. Prav, sam še nekaj do Dore skočem. Me počakaš za nje? Lari, Didi je rekel, da te je najdu pod stopnicami. A si padla? Lari, kaj je bilo? Povej mi, no, Larči. Čer. Dobro večer. Nisem moj hotel strašati. Vse ti se ne bojiš zdravnikov, a ne? Dobra novica imam zate. Vsi rezultati preiskav so pokazali, da si popolnoma zdrava deklica. Torej ne bo nobenih posledic. Ja, lejte, poškodbe možganov so nepredvidljive, ampak klele ne CT, ne nevrološke preiskave niso pokazali nobenih sprememb možganov. Tako da... Znaš padat boške kaskaderi. Ampak sem te moram držati na opazovanju do jutra. Vi jo lahko zjutraj prijete iskat. Zdaj bilo pa boš, da počiva. A ne bi mogla jaz ostati tukaj čez noč z njo? Žal, nimamo dosti upremljenih prostorov, da bi starši lahko ga spali. Pa se jaz nič ne rabam. Jaz bom tukaj na stolu, sem, da sem zraven je. Ja, vem. Lejte, ne bojte se, bo sestra zraven. Ne, se ne gre za to, ampak moja hči je res zelo navezana na me. Če bi z vsemi tako delala, lejte... Prosim. Dobro, bomo naredili zjemo. Hvala lepa. Lahko noč. Lahko noč. Za nič na svetu te ne bi pustila tukaj sama. No, kaj? No, kaj je bilo? Zaklenen ima pa ključ malo vrat. In, kaj boš zdaj? Zdaj bom pa prepričal. Stari, ali imaš keč, ali imaš pa druge kvalitete, ne? Ampak v nečem pač moraš izstopati. Na čem pa ti izstopaš? Oh, kako sem jaz vse stranske. Donc, ne? Na primer, sem rešil življenje. Aha, Čakaj prosti, a pa je Nina to videla? Stari, ti si pa že skoraj zgubil stavo. Ja? Nina se sam še takole malo dotaknem, pa mi bo padla v naroče. A, pa zda ona ne opadla kam drugam. Ines! Ljubim te! Pa kaj, če nimam keša, no? Ines! Ej, gor bom splezil, ne zabavam se, veš, da bom res splezil gor! Vrno se nisi Spider-Man, no. Ines! A mi boš dala še eno šanso? Ej, vse bo drugač. Vem, obljubim, res bo drugač. To pa je ženska, ki ve, kaj hoče. Pust me! Ej, no, ej. Dobro, no, ali znam, ali te pa tukaj pustiva, ampak kolegov se ne tepe, ja? Skinta. Kaj, mi da bo v baru. Če bi se Larek izgodil, Eva ne bi preživela. Ko sem tem, kar je pretrpela. Hvala Bogu, se je vse dobro končalo. Zadnjo možno sekundo je dal injekcijo. Da jaz se je tudi srce ustavilo. Že takoj zjutri bom popravil te stopnice, da ne bom noben več na njih spodrsal. Ej, ta fant, ki je pomagal Lari, kako mu je že ime? Martin? Rozman.
pošten se mu moramo zahvaliti. Ja, definitivno mi ni zgledal kot pošast. Čeprav sem si tako od malega predstavljala Rozmanove na podlagi tega, kar se je pri nas o njih govorili. Vse sva se razumela včeraj, Nina. O Rozmanovih nočem več poslušati. Ja, ampak Lara živi zaradi enega od njih. In ti si se v bolnici obnašal zelo neprimerno. Če je zdravnik, je to njegova dolžnost. Nič več in nič manj. Jaz mislim, da tudi če ne bi bil zdravnik, da bi bil pripravljen pomagati. Dovolj. Ti ljudje zame ne obstajajo. In nočem, da se kdorkoli od vas druži s kom od njih. Lahko noč. Zakaj mi noče razložiti, kaj je bilo? Ni fair. Ti se mu sam lepo zahvalj, pa bo vse v redu. Na, daj mi Luno, greva spat. Sam da jeste malo vse v redu. Sploh si ne znam predstavljati, kaj vse je morala preživljati njena mama. Ne, res smo ujeli zadnjo sekundo, no. To je mogel biti zelo močan udarc v glavo. Končno si naredil nekaj dobrega, kot se za zdravnika spodobi. Ja, ampak na žalost Ivan tega ne bo znal ceniti. Pa saj si mu vendar rešil vnučko. Oče, važno, da je Lara v redu. Ja, to je res, ja. Nekam drugač zgledaš. Kako drugač, babi? Ne vem, v tepi je... Mami, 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 da nisi ti preveč likerčka spila. Na skrivaj. Kaj na skrivaj, kaj na skrivaj? Ta likerček imam jaz tako rekoč na recept. To je zame zdravilo. Ampak izjemoma se strinjam z babi. Žariš? Ja, pa se je rešil človeško življenje. To je močna izkušnja. Ta Nina Dolinar mi je zelo všeč. No, punca, ki zna voziti kombi, je po mojem okusu. No, po vsem tem jaz res ne bi vozil v Ljubljano, tako da lahko prespim. Seveda, vse imaš tukaj sobo. Glejte, težak dan je za nami, gremo spat. Lahko noč. Lahko noč. Ponosna sem na te. Lahko noč, mami. Lepo ime. Nina. Lahko noč, babi. Prinesem jogurt. Ne, hvala. Kaj pa banan in šejk? Ga bom dala v te veliko šalce, pa bova skupaj po dveh samcah pile. Kaj pa čepeleva Luno na sprehod? Malo med vinograde. Grem stav, da ga še nisi razkazala. Ljubica, a ti je slabo? Ja, boli me trebo. Kje pa je Luna? A greš po njo? Vedno. Čuden mi je to, da niso bolanci kaj spregledali, čisti apatično.
Še pes je ne zanima več. Ali se meni zanuti? Ne, mogoče še vedno v šoku. Včeraj je bilo čist preveč vsega, robi, ta padec, vse te preiskave. Škaj, če bo še naprej tako, jo bom palala nazaj v bolnico. Čem razmišljaš? Nač. Tebe je včerajšnji dan tudi precej pretresel. Grozna izkušnja, ne? Grozna, ampak v bistvu tudi lepa. Karin, živjo. Dobi, upam, da imaš ful dober izgovor, zakaj si kar pozabil name. Oprosti, veš kaj, eni dekelci sem pomagal včeraj, ki je padla po stopnicah. No, če ne rad več tvoje pomoči, jo jaz nujno, ker ne moram niti minute več brez tebe. Vse za dom zvečer sva itak zmenjena. Kaj imava že danes? Rezervirala sem vstopence za kino. Kaj? Se noš pustil, da grem sama? Ne, veš, da ne, no, Karin. Kmal se vrnem, bro. Okej. Okay. Rada te imam. Jaz za tebe. Čau. Čau, čau. So to slučajno moje stvari. Če nočeš mene, tudi mojih daril ne boš imela. In zaradi tega naj bi bila jaz zdaj vsaj nesrečna. Ne, bom pa jaz srečen, ko bom gledal, kako lezaš v tale smetnak. Saj si hotla novo stanovanje, ne? A ti mene malo poceniješ. Ne se dela, da te to ne jezi. Misliš, da bi še vedno nosila te tvoje fake cenjene torbice? Saj, če bi dobil denar, bi si pa premislila, ne? Ne. Ne gre za denar. Luzer si. In vedno boš. Ampak enkrat se bo to spremenili in takrat me bo še prosila, da te vzamem nazaj. Ljubica. Če nočeš na čest, pa vsaj malo sukce spino. Se veš, kakšne so rožice, če jih ne zalivamo? Sonček, pa svež zrak, popravičilo za šolo, mislim, Lara. Tole pa ni slabo, a? Povej. Kako je bilo v bolnici? So te mučili, doktori? Se vem, grozni so oni. Niti ne. Ne? Ja, super, vidiš. Živjo? Živjo. Upam, da ne motam. Dobar dan, sploh ne. Prišel sem pogledat Laro. Zelo lepo. Smem kaj postrežiti? Prosim, sok, ja. Ne vem, kako me je uspel to, da sem se na poti sem zgubil v vinogradu. Nina, ti poznaš naš vinograd boljš kak dorkol. Je lahko našemu tujcu pokazala kakšno bližnjico, če nas bo hotel še kdaj obiskati. Ja, to bi bilo super, ja. Kdaj imaš pa čas? Ja, v bistvu lahko tudi stele. Nisem se vam še zares zahvalila za včeraj. Najlepša hvala za to, kar ste naredili za mojo hči. Ja. Ja, čigava je pa tale kosmata dlaka, a? Ne uganem, majhen kužek, majhna punčka... Luna je ime. Luna? No, pa še, kako ona pa še tebi. Sam jaz se še nisem navadila na vse to. Dobar dan. Simon Dolinar pri telefonu. A bi se mogoče jaz lahko še za en trenutek oglasil pri vas? Lahko? Super, hvala.
Čaki, nekaj imaš tukaj. Kaj pa je to? Kaj pa je to? Wow. A znaš še kakšne trike? Ja, to je podvisno, za koga se čara, ne? Motem. Gospod Dolinar, dobro dan. Se odhajam, sem samo prišel v Laro pogledat. Pri naši hiši Rozmanovi niso dobrodošli. A moraš iti? Moram. Ampak ti pa glej, da boš velik jedla, da boš velika pa močna pa pazi po stopnicah, prav? A ja, pa ne se preveč smeja. A še kdaj prideš? Ja, danes grem v Ljubljano, ampak daj drugič, prav? Srečno pot in še enkrat hvala za vse. Hvala vam, hvala. Na svidenje. Kam greš, Nina? Oče pustijo. Vprašal sem te, kam greš? Na sprehod. Lahko? Ti mi je zelo všeč. Pa tudi Nini je. Razlika med vami in mojim očetom je ta, da ste vi uspešen vinogradnik. Moj oče je pa vsako šanso, ki jo je imel za pravo. Ne bi smel tako govoriti o svojem očetu. Ustvaril je vrhunsko znamko. Imel je par prebliskov v preteklosti. Naše vino je zdaj znano, ampak mi pa od tega nimamo čist nič. Imate ime. Imamo dolgove, samo to imamo. Razmišljal sem o vaši ponudbi. Ste še vedno pripravljeni kupiti naš vinograd? Moja ponudba velja. Potem sem se jaz pripravljen pogovoriti z mojim očetom in potrudil se bom, da ga prepričam. Ampak zato tudi jaz kaj hočem. Poslušam. Kot prvo, ponudili boste dvojno ceno za pol zemlje. Polovica vinograda mora ostati moje družini. Velja. Ne vem, kaj ste naredili mojemu očetu, ampak je moral biti pa res grozen. No, ampak se meni je konc koncev vse en. Jaz samo ne bi rad zgubil podjetja. In kot drugo, če posel uspe, hočem dodatnih 15.000 v gotovini. Saj ne mislite resno. Smrtno resno, gospa Rozman. Smrtno resno. Dobro. Imate mojo besedo. Dobili boste denar. Hočem pisno. O teh stvarih se moram posvetovati svojim odvetnikom. Nimate časa. Drugač bo moj oče prodal ST Holdingu. Prav, bom napisal aneks k pogodbi. Ampak ne, to ostane med nami, prav? Jaz se s tem ne bom hvalil, gospod Dolinar. Ti, Sonjo, veš, kako je topla? In vsa kosmata in polulana. O, ti kosmatinko smrdljivi. Sploh ne veš, kako srečo imaš, da te malari tako rada. Ker je skuškov sploh, ampak res sploh ne moram. Mami, ti si super. Po moje, da jo imaš tudi ti mal rada. Mal, ampak čist mal. Ej, a imamo še ti skrožnik šunko, ki si mi ga zjutraj pripravila? A ne bi raš dedjeve mineštre, glih kar jo izkuhu. Okej, okay, bom saj zga pomal. Pa še Luna bo. Se bova jele, kaj je dobro, ja? Živjo. Nač ti ne bom naredil. Ne bi ti jazna na mene, nisem hotel. Se veš, da te imam rad. Pa mamico tudi. Mal bomo spet si skupi, ok? Ampak ne smeš nobenemu povedati, kaj se je včeraj zgodil. Niti mamici, ja? A si že povedala? Lepo. Ker če bi povedala, potem bi bil oči zelo jezen, se veš to.
In ti veš, kakšen sem, ko sem jezen. Izvoli, Lari, dober tek. Hvala. Dobar dan, mami. Torej nisi pozabila, da imaš mamo? Nisem. Kako se imaš? To si me prišla vprašati. Odlično se imam. Ne, hotla sem te videti. Na cesti greš, mimo mene. Zdaj pa mi trkaš na vrata. Edino, česar me je sram v tem mestu je, kako se lastna hči že leta obnaša do mene. A veš, kaj sem mislila, da bi... Violeta. Pa si to ti? Živjo, Vero. In čemu naj se zahvalimo za ta obisk? Zanimalo me je, kako ste, kako vam gre. A je stane tudi doma? Ne moram verjeti, da te zanima samo, kako nam gre. Leta si nas ignorirala, zdaj ne se pa obnašam, kada je vse v redu. Ne, se tudi Matjaža zanima, kako ste. Pozredovati te je poslal ta goljuf. Ne, no. Lastni materi ne poviš resnice. Zanima ga samo, kaj namerava ta Stane pa Dolinar. Pa če ga tako zelo zanima, zakaj ne pride sam vprašati? Zakaj pošilja tebe, kot kakšnega špijona? Tudi jaz sem vas hotla videti. Violeta, a ti veš, kako je Stane ta prezadel, da se mu lastna sestra vsa ta leta ne odziva? Veš kaj, Violeta, če bi prišla zaradi nas, bi te posedla in postregla. Tako pa raje pojdi. Kakšno hči sem jaz vzgojila. Čisto brez značaja. Družino je zapustila zaradi tistega. No, no. Tudi nje ni lahko. Kaj se bo treba poročiti z njim? Se jaz se nisem podila od doma. Niti takrat pri 16, ko je bila noseča. Se bi lahko ostala pri nas. Pač brez moža. Tukaj? Težko. Ja. A to pa je boljše. Biti pred pražnik, jedmo Petriču. Plakate sem videla. Župan hoče biti. O, Jezus. Sam tega ne. Veš, kaj imate moje pa tvoje oči? Ne. Vem sem, da ga to že leta muči in da je mogel problem nastati že dolg nazaj. Tudi zato je hotel kupati vaš vinograd, da bi bil končno mir. Če ta to zelo žre, kada bi tvojega res sovražil, sploh ga ne prepoznam. Moj oče je dober človek, res. Jaz si sploh ne predstavljam, da bi hotel komu škodovati. Obljubo nam je, da ne bo enkrat vse razložil. Ja, moje tudi to nam obljubo, ja. Veš, vesela bi bila, če bi se pobotala. Ej, kaj pa, če ima pomagava? Lahko bi probala. A veš, da me to spominja na eno znano zgodbo? Kjero? Ne vem, če poznaš, no, ampak Romeo in Julija. Ja, kaj, one dva sta tudi poskušala pobotati družini, ne? Dobro, to že, ampak to je v prvi vrsti zgodba o veliki ljubezni, a ne? Tudi to, ja. Ej, a ne traje tale tvoja 10-minutna bližnjica že malo dlje? Ja, se veš, čas v vinogradu hiter mine.
A bi se lahko malo pogovorila? Ne morem, delam. Glej, samo za minutko, no? Kaj bi rad? Greva lahko v pisarno, prosim. Ne morem. Prosil bi te, da pomisliš tudi malo na nas in še enkrat razmisliš o Rozmanovi ponudbi. Ne začenje spet s tem. Glej, pač Rozman... Tega imena pred mano ne izgovarja več. Ti se pa ne pogovarja tako z mano. Tudi jaz imam pravico do svojega mnenja. Jaz nisem kriv, da ste se enkrat z Rozmanom skregali, ampak moram pa to prenašati. In zdaj ne bom zaradi tega še ob dobiček. Nobenega dobička ne bi dobil. Počakaj, glej, Rozman... Kaj je to? Rozman je povišal ponudbo. Dvakrat. Kaj? Ja, če tega ne boš vzel, bom vedel, da so ti neki stari prepiri pomembnejši od tvojih lastnih otrok. Ti se za mojim hrtom dogovarjaš, Stanetom Rozman. Ja, ampak zmenil sem se pa tako, kaj se ti nikoli ne bi. Poglej to vsoto. In samo polovico podjetja bi vzel. Vinograd bi nam ostal. Ma, peč stran stojem. Še žal ti bo. Glih tukaj si se mogel iti pokakat, ha? Pa glih tukaj. Pet zdaj, da počistam. Pet. Ajoj, sem vesela, zakaj je nočem psa. Raven zaradi tega. Glej, kaj sem našla. A veš, čigavo je to? A je od očija? Ja. A on je tukaj? Ne, ne boj se. Zapestnico sem našla pod stopnicami. Pod tistimi stopnicami, po katerih si padla. Lari, zakaj si padla? Kaj se je zgodil? Ne, sem spotaknila sem se. Lari, to je zelo pomemben, moraš mi povedati. A je bil oči tukaj, ko si padla? Ne smem govoriti o tem. Ne boj se. Oče bo pržen ti kaj naredil. A to je rekel? Ja, če ti povem, kaj se je zgodil. Paše ti. Ne, moje življenje. A ni nekaj najlepšega na tem svetu, ko iz groze nastane ta čudež? Kdo te pa naučil vsega v vinu? Dedi, oči pa vsa ta lepota naokoli. In ti? Zakaj si zdravnik in ne vinogradnik? Hotel sem pomagati ljudem. A ne pomagaš? Pomagam. Sam malo drugače sem si predstavljal. Sem je res lepo, no. Ko v raju. Mislim, da bi se lahko hitro navadil. Se moraš iti že nazaj, ne? V tem trenutku bi najraš ostal. Sem prišel pogledat, če skaj pridna. Ti si taka baraba. Se ti tega sploh zavedaš? A ti boš to govorila? Ti ka slagala na policiji. Se si me ti prsilo, da lažem. Svina. Tudi hujše stvari se dogaja. Ti si me sam izkoristil. Izkoristil si me do konca, pa me pa pustil prase zdovala. Jasno. Cel mesec je uživala z mano, lahko bi mi bila hvaležna. Pusti me! Tole te nebo pa za slovo. In da si mi tiho o tem, kar se je zgodil, drugače te bom še obiskal.
Pa lepo pozdrav svojo hčerkico. Se veš, da sem doma bliz njenega brca. Mogoče je šel pa kdaj obiskat? Ampak ti pa verjetno tega ne bi hodila, ha? To, kar prehran za koga drugega. Ma niti pohvaliti te ne smem. Ne, ker me komplimenti v tazga podleža, kot si ti ne zanimaš. Tole bi me pa lahko skoraj žalala, ne? Lidija je pod posebnim nadzorom socialno. Če zvejo, kaj je naredila, ji bojo zaradi tebe vzeli otroka. A je tebi to sploh jasen? Pol pa še enkrat zelo dober premisli, če boš v to še vtikala nos. Ljubi ti sta krete. Če bi me poslušala, tako kot je mama poslušala mojega fotra, med nama nikoli ne bi bilo takih problemov. Ampak jaz nisem tvoja mama. Ja, pol me daj pa že enkrat mir, pa se lepo obnaši do mene in bova srečna. Srečna? Po vsem tem. Ja, tudi po vsem tem hočem svojo familijo nazaj. Jaz pa nočem. Ločila se bom od tebe. Ne, se ne boš, ker ti ne bom dovolil. Na sodišču bom še tako dolg zavlačeval, da se ti bo zmešal zaradi tega. Ljubi, ampak na neki pa pozabiš. Ti greš v zapor. In sodišče naj bo ločilo še preden se bojo za tabo zaprla vrata. Neč nimaš, Eva. Niti enega dokaza nimaš proti meni, da bi me lahko obtožil. Našla bom dokaz, da mi stane, kar hoče. Prosim. O, Ivan, si le prišel. Končno so te uspeli prepričati. Ne veš, kako sem tega vesel. Daj mi roko. Ne vem, kaj si mislil. Da si izmanipuliral mojega pohlepnega sina. Ampak nič ne bo iz tega. Najprej se vseh teh letih že pozabil, pa naj te spomnim. Ti si največje zlo, kar jih je moja družina srečala. Nikoli ti ne odpustim tega, kar si naredil iz mojega življenja. Za nobeno ceno ti ne prodam svojega podjetja. Rajš umrem od lakote. Ivan, ne razumeš? In ne želim, da še kdaj stopiš v stek z mojim sinom ali komerkoli iz moje družine. Da se razumeva. Ivan, poglej. Ivan. Stane! Kaj, stane? Boli. Boli. Srce, čakaj. Na, pi. Bolj. Žeš. Hvala za prijetno družbo, pa upam, da se še kaj vidva. Ja, tudi mene bi to veselil. Pa, prosim. Ja, mami. Kaj? Kje sta? Pridem takoj tja. Oprosti, iti moram. Zdrž, Stanko, zdrž. Martin je že na poti. Oči! Oči! Oči, gaj v srce. Oči, hej, stop. Poglej me, hej, poglej me. Kaj narobe? Kaj narobe? A bo dolgo bolnica? Ne, če bo vse postrečno. Hej! Karim! Hej, čau. Moram verjeti. Lagal mi je. Mogoče je bila prijateljica. Ne, ni bila. Moji ljudje se bojijo, če bojo lahko zares obdržali službo. Moraš urediti, da bo to podjetje šlo v stečaj. Dobrodošli pri nas. Joj, ne veste, koliko me veseli. Hočem dobrodošljico, kot se spoda. Boljše ponudbe gotovo ne boste dobili. Dejansko nimam druge izbire. Daj mi boste plačali. Veste, kaj v naši družini naredimo s takimi oderuškimi pogodbami? Potrebujem službo v podjetju Rozman Dolinar. Všeč ti je. Pa bi rada vedela, zakaj je tvoj oče tako vezan na njih. Tudi če bi bil samski, nikoli ne bi hotla biti s tabo.